Jezus je svojim učencem nenehno zatrjeval, da obstaja boljši svet, ki je onstran tega sveta. Tistim, ki smo sledili, je vselej obljubljal dediščino v prihodnem svetu. Ko ga je nekega dne Peter vprašal, kako je z njimi, ki so vse zapustili in šli za njim, je odgovoril. Jezus je rekel, resnično povem vam, nikogar ni, ki bi zaradi mene in zaradi evangelija zapustil hišo, ali brate, ali sestre, ali mater, ali očeta, ali otroke, ali njive, in ne bi zdaj v tem času skupaj s preganjanji prejel 100-krat toliko hiš, bratov, sester, mater, otrok in njiv, v prihodnem veku pa večno življenje. Zaradi Jezusa in evangelija že na tej zemlji prejmemo veliko več skupaj s preganjanji, na koncu pa večno življenje, boljši svet, obljublja Jezus. Če se življenje po smrti nadaljuje in obstaja boljši svet, se lahko osvobodimo pretiranih skrbi za mnoge stvari na tej zemlji. Eden velikih problemov človeštva je danes stres in strah. In res, če je naše življenje usmerjeno samo na ta svet, potem ostaja veliko razlogov za strah in stres, ker živimo v nepopolnem svetu z mnogimi problemi in težavami. Zato je Jezus hotel naučiti svoje poslušalce, da gledajo na življenje z pravimi očmi. Ko je dajal nasvete, je vedno gledal stvari globje. Nekdo iz množice mu je rekel, učitelj, reci mojemu bratu naj deli dediščino z menoj. On pa mu je dejal, človek, kdo me je postavil za sodnika ali delilca nad vaju? In rekel jim je, pazite in varujte se vsake pohlepnosti, kajti življenje nikakor ni v obilju iz njegovega premoženja. Jezus sigurno je bil proti delitvi dediščine. Videl pa je napačni motiv, pohlep. Pohlep ne prinaša boljši jutri svet, ampak uničuje človeške odnose in poglablja razlike. Jezus se je vedno lotil problema v temelju. V tem primeru ni bil glavni problem dediščina, ampak pohlep. Jezus pa je prišel, da pokvarjeni svet spreminja na boljše. Ob neki drugi priložnosti je povedal primer, kako nevarno je zaupati samo v materialni svet, premoženje. Povedal jim je priliko. Nekemu bogatemu človeku je polje dobro obrodilo. Zato je o sebi razmišljal, kaj naj storim, ker nimam kam spraviti svojih pridelkov. Rekel je, tole bom storil. Podrl bom svoje kašče in zgradil večje. Vanje bom spravil vse svoje žito in dobrine. Tedaj bom rekel svoji duši, duša veliko dobrin imaš, shranjenih za vrsto let. Počivaj, jej, pij in bodi dobre volje. Bog pa mu je rekel, neumnež, to noč bodo terjali tvojo dušo od tebe. In kar si pripravil, čigavo bo. Jezus sigurno ne želi, da bi živeli v pomanjkanju, saj je sam večkrat pomagal nahraniti lačne. Je pa učil, da je nevarno graditi svoje življenje samo na zaupanju v svoje premoženje. Ko je ta človek nenadoma umrl,
Njegovo premoženje zanj ni imelo več nobene vrednosti. Ostalo pa je veliko vprašanje, kaj bo z njegovo dušo. Če napravimo povzetek vseh teh vrst, ki smo jih prebrali, lahko vidimo, da je Jezus učil, da je pomembno razumeti, kakšen je vrstni red prioritet za naše življenje. Če je potrebno, da se odpovemo nekaterim stvarem zaradi Božjega kraljestva, se je boljše odpovedati, saj nam bo to na koncu prineslo blagoslov, nekaj dobrega, najboljšega. Jezus je učil, da je življenje več kot kopičenje materialnih stvari, saj jih moramo nekega dne zapustiti, prepustiti nekomu drugemu. Kot sem že omenil, obstaja pa veliko vprašanje, kaj bo z našo dušo? Kam gre po smrti? A obstaja boljši svet, kjer ni več smrti, trpljenja, strahu, stresa? To so vprašanja, ki nas preveč ne zanimajo. Kar je do neke mere razumljivo, živimo zdaj in tukaj. Kaj bi se ukvarjali s stvarmi, ki so prihodnost, ali pa sploh ne obstajajo? Od Jezusa so mnogi začeli odhajati, ko so začeli spoznavati, da on ni političen ali vojaški zmagovalec. Ker so bila njihova pričakovanja, da bo prinesel svobodo od rimske okupacije, neizpolnjena, so se nad njim mnogi razočarali. Jezus je prišel, da oznanja Božje kraljestvo, kar pomeni boljši svet. Težko jim je pojasnjeval resnično bistvo Božjega kraljestva. Da bi zmanjšal skrb poslušalcem za vsakodnevne skrbi, jih je Jezus nenehno pozival k temu, da preiščejo svojo notranjost. Poslušalce je izzval, da začnejo graditi kraljestvo znotraj sebe. Božje kraljestvo se lahko razodene navzven šele tedaj, ko se ukorenini od znotraj. Mirno in veselo življenje lahko živimo, ko je mir in veselje v našem srcu. Zato je Jezus ponuja svoj mir sredi vznemirjenega sveta. Mir vam zapuščam, svoj mir vam dajem. Ne daje vam ga, kakor ga daje svet. Vaše srce naj se ne vznemirja in ne plaši. Ponuja svoj mir, da bi se ljudje osvobodili svojih strahov in zaskrbljenosti. Jezus nas poziva, naj svoje skrbi in potrebe zaupamo Bogu. Sam je povedal, da zaskrbljenost ne reši nič. Kdo izmed vas pa more svojo skrbjo podaljšati svoje življenje za en sam komolec? V bistvu nas Jezus že na tej zemlji želi pripravljati za boljši svet. Ustvarjeni smo za boljši svet. Težko nam je to verovati. Toda Jezus je bil pripravljen storiti vse, da bi svojim poslušalcem odprl duhovne oči, da obstaja boljši svet. Jezus je obljubil, hiši mojega očeta je veliko bivališč. Če bi ne bilo tako, ali bi vam rekel, odhajam, da vam pripravim prostor. Ko odidem in vam pripravim prostor, bom spet prišel in vas vzel k sebi,
da boste tudi vi tam, kjer sem jaz. In kamor jaz grem, poznate pot. Jezus govori o očetovih bivališčih, ki niso iz tega sveta. Pripravlja nam prostor in bo prišel, da nas vzame k sebi. Da bomo tudi mi tam, kjer je on. Tukaj ni govora o nobenem koncu, ampak o novem svetu, ki bo lepši od tega. Ko mogoče to slišimo, se nam sliši kot znanstvena fantastika. To ne pozabimo, da so bili včasih nekateri filmi za nas znanstvena fantastika, danes pa so realnost. Tudi Jezusovi učenci so težko dojemali. Tomaž je takoj vprašal. Tomaž mu je rekel: Gospod, ne vemo, kam greš, kako bi mogli poznati pot? Jezus mu je dejal: Jaz sem pot, resnica in življenje. Nihče ne pride k očetu drugače kot po meni. Če ste spoznali mene, boste spoznali tudi mojega očeta. Od zdaj ga poznate in videli ste ga. Filip mu je rekel: Gospod, pokaži nam očeta in zadosti nam bo. Jezus mu je dejal: Filip, toliko časa sem med vami in me nisi spoznal. Kdor je videl mene, je videl očeta. Kako moreš ti reči: pokaži nam očeta? Mar ne veruješ, da sem jaz v očetu in oče v meni? Besede, ki vam jih govorim, ne govorim sam od sebe, ampak oče, ki ostaja v meni, opravlja svoja dela. Verujte mi, da sem jaz v očetu in oče v meni. Če pa tega ne verujte, verujte zaradi del samih. Na Tomaževo vprašanje je Jezus dal odgovor, ki nam odkriva pot v boljši svet. Kdor se odpre in veruje Jezusovim besedam, je že na poti v boljši svet. Tako globoko smo zasidrani v tem svetu in zemeljsko življenje, vendar nam na koncu ostane samo eno. Ali se bomo odločili, da verujemo in zaupamo Jezusu? Ali bomo še naprej domnevali, da smo gola slučajnost na zemlji? Si razbijali glavo, ko smo v težavah, zakaj se to dogaja meni? Ali bomo začeli iskati odgovore pri Jezusu? Če še nikoli niste brali Evangelija v Svetem pismu, se odločite na začetku tega leta, da jih boste, saj nam odkrivajo vse o Jezusu in njegovi ponudbi o boljšem svetu. Amen.